Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Verjetno ste slišali o še eni problematiki, ki nastare ne le v Sloveniji, ampak pravzaprav posod v Evropski uniji, to je ambrozija. Ambrozija je rastlina, ki je med drugo svetovno vojno prišla k nam iz Severne Amerike in je ena najbolj alergenih rastlin, ki sploh so, zato zdaj tudi pri nas v skladu z evropsko normativo oziroma normativom Evropske unije poskušajo odgovorni omejiti rasti ambrozije, ki seveda raste divje na okoli in sprema prijave občanstva. In občanov in jo seveda tako poskušajo zatirati, da bi olajšali težave tistim, ki imajo težave sploh s njenim nahodom, astmatikom in tako dalje. Ob meni je fitosanitarni inšpektor, gospod Zupan, s katerim zdaj pravzaprav odhajava na pregled enega takega žarišča. Gospod Zupan, dober dan. Ja, dober dan, čute, vi ste zato tako povedali, kot da ja pač neka rastlina raste, malo tu nekaj, nekdo šmrka, nekdo ima nahod, čute, to je resna zadeva. To je resna zadeva. Čujte, mi smo samo včeraj eno tako mini žarišče odkrili tu pri Kulandiji. Čujte, dokler nas ni bilo, so tam vsi hodili po toti Kulandiji, celi zatekli, zabuhli, rdeče oke iz nosa je teklo vse, cankalo gor po lubenicah, po marelicah. Jaz pa to kupujem, pol tam. Meni nekaj ni dalo mira, neko to mora biti ambrozija v zraku. In sem šel lepo na balkon, tam sem pogledal dol, pa sem vidio, sem izveš svetla Boga, ker to nadaleč vidim. In mi smo samo včeraj eno mini žarišče tako uničili. Hvala Bogu. In vi morate vedeti, tote EU direktive, to se ene, samo drugo, pa je kaj sem se jaz zmislil. Toti sistem obveščanja, ne? To, da nas prebivalci tu sami obveščajo. To, jaz moram povedati, da to, ta moja izmišljotina, tak mi rekel, deluje fenomenalno. Čute, tega je bistveno manj, mi to dnevno sekamo, ker nam pač kličejo, tam raste ambrozija, gremo na teren, pa posekamo. In zdaj glih hodimo tu gor, na Gosposvetski dugo so tudi vrtičkari, še vedno tu gremo zdaj mimo študentskih domov, tu boste zdaj videli, ker je ena prijava bila, da vidite, kak se te stvari streže. Ampak slišim, da že kosilnica tam rohni. Dobro, to je verjetno nekdo drug sam si kosi, ne, ker brez mene to ne smejo posredovati, ne, ker jaz sem vseeno inšpektor. To je edini gospod tu. Na pomoč, lepo prosim, politika ste vi policaj, halo, na pomoč. A ne, gospa, to je... Da ste policija. Ne, radio, jaz sem z radija, pa inšpektor je tu. Inšpektor, ja, hitro prite, enemu se zmešala, meni bo vse pokosil na vrtu. Gospa, zdaj me uredili, samo brez panike. Halo, vgasni kosilnico. Kaj? Kosilnico, vgasni. Nem ga še val, ker je ambrozija, nem ga še val. Pa kdo si ti, da boš ocenjeval vgasni najprej? Ne bom, ker sem dal par tavžen evro žit, ker imata oba sina tudi nahod. Ne bom, ker sem to prebral, zdaj treba to poruka. Pa kaj si ti inšpektor, ali jaz vgasni ti pravim? Nisni inšpektor, jaz samo ambrozijo ne čujem, ker lahko, ker je to škodljivec. Lahko ne čujem. Kaj lahko vgasneš? Ja, kaj je? Zakaj si pa solato, gospe, celo po... Ker je, to je vse zdaj se... Če solata, pa paradajz! Če se je okužilo, to ambrozije, tu. Kdo se je okužil? Paradajz se okužil. Kad ti spogveš kaj ambrozija, če od tup strani rasla, kaj ne bi... Če si jaz mislil ambrozijo, kaj si zmešan? Ti si zmislil, teba te treba tako ubit. Teba mi vrni dar, kaj za sine davam. Zato ti nahod, sem teče z nosa. A daj beži bek, no pa ti jaz... Zakaj si ti ambrozijo zmislil? A nisi zmislil, jaz sem jedan inšpektor, jaz vem kaj je ambrozija, kdo se, kaj nalezo? Tu je, kosimo to. Ob strani je bila. Jaz sem tu doma v bloki, jaz sem vedel, da tu neki more bit, vunit, jaz imam... Ko paja lico ono za vodo smero, pa me je sem potegnil, tom pokosil to. Pa vete vi, da se zdaj v tej suši, gospa, se nekako dolgo trudila celi pridelek, nič ne? Stara dela za farmacijo. Ne, man, gledaj, ne več nič verjamem, nič ne več slučajno. To dela za farmacijo, pa če sto let stara, tu si je solato posadila, pa paradaj. Ja, sto let stari, farmacija še bolj stara, to je vse pa vezano, ona dela, ono sem pa tja dobiti 300 euro zraven, jaz pa kupujem zdravila. Kaj mi praviš, daj makni se kem žgal dalje. No, gospod inšpektor, vse pa le ne gre tako ne, te koče. Ne, pa sploh ni res, to je zdaj mini anomalija. Daj makni se kem žgal dalje. Ne, verjetno, pa daj ne nam in žigaj. Ne, pozabite, resnice, ni plenica, vendar mar se komu smrdi.